Jaz bom odplesala z odra, tebi želim pa noro poskočen nastop. Ok. Meni je bilo ful všeč. Jaz sem cel čas zdaj delala. Ta, ta, ta. Tako da, bravo. Le, tvoj profesor? Katarina. Katarina. Katarina mi je, preden smo te spustili na oder, zaupala, da si samo želi, da deček, ki poje balade, zvleče iz sebe tistega poskočnega dečka. Katarina, mu je uspelo. Bravo, Matevž, bravo, Matevž. Jaz nisem mogla verjeti, da ti bo to res uspelo.